Prijemni izpiti so razdeljeni na dva dela. Prvi del je oddaja mape s svojimi deli, drugi del pa je fizični sprejemni izpit, ki ga upravljaš tu na akademiji. Prvi del mapa je sestavljena tako, da ti oddaš svoja dela, od tega je najmanj 10 risb in najmanj 10 del, ki izkazujejo pač umetnikovo nadarjenost oziroma zanimanje za vizualne komunikacije. Teme so poljubne, tako da lahko oddate tudi CD z interaktivnimi vsebinami ali pa ilustracije, odvisno na katero smer se prijavljate. V bistvu imaš več nalog, ki jih opravljaš, s tem, da ena naloga se vsako leto malo spremeni. Tipične naloge pa so oblikovanje slikovnega znaka, črkovnega znaka, vizualizacija pojma, potem, kot ste si verjetno že prebrali v razpisu, je tudi ena od nalog risanje figure, tihožitja, to so čisto take splošne naloge. Potem je pa tu še intervju, ki ga profesori opravijo z vami in v bistvu profesori ne iščejo vašega znanja o grafičnem oblikovanju, ampak bolj iščejo profil, da ste vi odprti, zainteresirani za to stroko, da znate razmišljati izven okvirjev. Jaz zdaj tako, nekateri hodijo na umetniške gimnazije, mislim, da iz umetniške gimnazije je že kar dosti znanja pokritega. Drugače pa za vse ostale toplo priporočam tudi te tečaje tu na akademiji. Sicer so kar dragi, ampak s profesorji, ki bojo pol vaši profesori in tudi vam znajo bolj na direkten način povedati, vas res pripravljajo sprejemne izpite. Vse naloge pokriješ, tako da, fajn, no. Ja, vizualne komunikacije so zelo odprte, res je zelo veliko prostora za dobiti službo, je odvisno od sebe, ne, kako se sam angažiraš, ampak zelo taki zanimivi poklici so, da deluješ v kakšnih založbah, pri oblikovanju knjig, interaktivno oblikovanje, se pravi v kakršnih kolih agencijah, ki se ukvarjajo s spletnimi aplikacijami, v kakršnih kolih oglaševalskih agencijah, res je tak zelo širok spektr, je pa čisto odvisno, koliko se sam angažiraš. Nekateri tudi ustanovijo svoj studio, se pravi par sošolcev se skupaj dogovori in ustanovijo svojo firmo, tako da tudi to je možnost.